Kamera za vzvratno vožnjo je nameščena v neposredni bližini luči in vam pomaga pri manevriranju. Vklopi se samodejno, ko prestavite v vzvratno prestavo, ter na multimedijskem zaslonu prikazuje pogled območja za avtomobilom. Na prikazani sliki so vidne merilne črte, ki s pomočjo barv prikazujejo bližino ovir. Rdeča barva nakazuje razdaljo 30 cm od vozila, rumena 70 cm, zelena pa 1,5 metra. Prikazane so tudi modre črte vožnje, ki predstavljajo smer, v katero se bo pomaknilo vozilo glede na kot zasuka volana. Če želite vklopiti ali sklopiti kamero za vzvratno vožnjo, na multimedijskem zaslonu izberite meni Nastavitve vozila, nato Pomoč pri parkiranju in On ali Off. Ne pozabite za prilagoditev nastavitve zaslona neposredno na sliki kamere, na primer svetlost in kontrast, lahko pritisnete tukaj. Če želite zagotoviti pravilno delovanje kamere, jo čistite in vzdržujte. In končno, voznik mora biti pripravljen in pozoren kljub tej funkciji, ki predstavlja dodatno pomoč. Ker vam kamera ne omogoča popolnega pregleda na vašo okolico, bodite vedno pozorni in previdni, da boste manevrirali v najboljših možnih pogojih.